Pozdravljeni, dragi otroci, dobrodošli v mojem knjižnem kotičku. V tokratni čarovniško obarvani pravljici bomo spoznali Vilmo, ki živi v veliki črni hiši skupaj s prikupnim velikim črnim mačkom Viljem. In ob toliko črne barve se nehote zgodi, da Vilma kdaj pa kdaj po nesreči stopi na Vilja, saj ga ne opazi. Avč. Le kako se bo Vilma lotila te težave? Predlagam, da se udobno namestimo in prisluhnemo pravljici z naslovom Vilma in Vili, čarovnica Vilma. V črni hiši v gozdu je živela čarovnica Vilma. Njena hiša je bila črna od zunaj in črna od znotraj. Preproge so bile črne. Stoli so bili črni. Postelja je bila črna in imela je črne rjuhe in črne odeje. Celo kopalna kad je bila črna. Vilma je v svoji črni hiši živela s svojim mačkom Viljem. Tudi on je bil črn. In tako so se pričele težave. Kadar je Vili sedel na stolu z odprtimi očmi, ga je Vilma lahko videla. No, vsaj njegove oči je lahko videla. Toda, ko je Vili zatisnil oči in zaspal, ga Vilma sploh ni mogla videti. In tako je sedla nanj. Au! Kadar je Vili sedel na preprogi z odprtimi očmi, ga je Vilma lahko videla. Saj njegove oči je lahko videla. Toda, ko je Vili zatisnil oči in zaspal, ga Vilma sploh ni mogla videti. In tako se je spotaknila obenj in padla. Nekega dne se je Vilma po hudem padcu odločila, da nekaj ukrene. Pograbila je čarobno palico, zamahnila z njo in čira čara. Vili ni bil več črn maček. Postal je svetlo zelen. In kadar je zdaj Vili spal na stolu, ga je Vilma lahko videla. Kadar je Vili spal na tleh, ga je Vilma lahko videla. In lahko ga je videla, kadar je spal na posteli. Toda na posteli Vili ni smel spati. In zato ga je Vilma odnesla ven na travo. Ko je Vilma privihrala ven, se je spotaknila ob Vilija in po 3 kozolcih pristala v rožnem grmu. Kadar je Vili sedel zunaj na travi, ga Vilma ni mogla videti niti tedaj, ko je imel oči široko razprte. Tokrat se je Vilma zelo razjezila. Pograbila je čarobno palico, 5-krat zamahnila z njo in čira čara. Vili je imel rdečo glavo, rumen trup, rožnat rep, modre brke in 4 vijolične tačke. Njegove oči pa so ostale zelene. Zdaj je Vilma lahko videla Vilija, ko je sedel na stolu, ko je ležal na preprogi in ko se je plazil po travi. Pa tudi kadar je splezal na vrh najvišjega drevesa. Vili je splezal na vrh najvišjega drevesa, da bi se skril. Vedel je, da izgleda smešno. Celo ptiči so se mu posmehovali. Vili je bil žalosten. Cel dan in celo noč je preždel na vrhu drevesa. Naslednjega jutra je bil Vili še vedno na drevesu. Vilmo je zaskrbelo. Vilija je imela rada in ni hotela, da bi bil žalosten. In takrat se je Vilmi posvetilo. Zamahnila je s čarobno palico in čira čara. Vili je bil spet črn maček. Splezal je z drevesa in zadovoljno predal.
Potem je Vilma spet zamahnila svojo palico. In spet in spet. Čira čara. In njena črna hiša je postala rumena hiša z rdečo streho in rdečimi vrati. Stoli so postali beli z rdeče-belimi blazinami. Preproga je bila zelena z rožnatimi vrtnicami. Postelja je bila modra z rožnato-belimi rjuhami in rožnatimi odejami. Kopalna kad je zableščala v svoji belini. In zdaj je vseeno, kje sedi Vili, saj ga Vilma povsod zlahka opazi. Vilma, vse pohvale za tvojo premišljenost, vztrajnost ter izjemne čarovniške trike. Vajina barvita pustolovščina je poskrbela ne le za čudovit izgled tvoje hiše, ampak je tudi poglobila vajino prijateljstvo. Super, kaj ne? Otroci, ali ste vedeli, da je današnja knjiga prva iz priljubljene serije, ki je osvojila srca bralcev in poslušalcev po vsem svetu? Do danes je bilo namreč prodanih že več kot 9 milijonov izvodov te knjige. Bravo! Otroci, v mojem knjižnem kotičku pa lahko prisluhnete še pravljici z naslovom Abrakadabra, v kateri boste spoznali nagajivega čarodeja po imenu Kadabra, ki je zelo rad ponagajal gozdnim živalim. A živali so skovale načrt, ter čarodeju izmaknile čarobno paličico. Prijazno vabljeni k poslušanju. Lepo se imejte, bodite prijazni, ter se kmalu spet poslušamo. Pošiljam vam čarovniški pozdravček. Čau, čau. Bravo, Vilma, si pa res polna idej. In še dobro, da znaš tako super čarati.